V Pavlinovi galeriji doma Janeza Filipiča v Naklem je umetniško razstavo upodobljene rime na pesmi dr. Draga Paplerja v mesecu februarju, mesecu kulture, organiziralo kulturno-umetniško društvo Lik Naklo. V kulturnem programu z recitacijami pesmi iz pesniške zbirke Sopotja sta sodelovala Karolina Jenko in Drago Papler. Udeležence dogodka je najprej pozdravila predsednica kulturno-umetniškega društva Lik Naklo Alojzija Murn. Društvo je organizator te razstave. Zelo smo pridni, tako kot je tudi Drago, zelo produktiven, zelo ustvarjalen in tudi dober sodelovec. Tukaj je razstava 20 avtorjev. Vsi so Dragotovi prijatelji, sodelavci nekateri tudi, nekateri že dlje časa. In po vrstnem redu jih je napisal Bogataj Rajko, Jože Barakini, potem je Franc Bešter, Maja Cerar, Nada Golob Pinjatari, Uroš Kavčič, Dragica Kurilo, Nina Nalini Meglič, Boštjan Močnik, Alojzija Muren, Drago Papler, Simon Papler, Zvone Papler, Branko Škofic, Marinka Štern, Špela Tomšič, Jana Urbas, Jože Valenčič in Ladijana Zavodnik. 20. Vsak sodeluje z enim delom, dela so različna. Pogrupirali smo jih tako, no, da je recimo bolj na izgled kot na vsebino, so pa vsebinsko vezana na Dragotove pesmi. Impresije narave je pesem dr. Draga Paplerja, s katero je ponazoril življenjske modrosti in vtise, ki ga navdušujejo in prevzemajo. Pesmi je ponudil umetnikom, da jih ilustrirajo in ustvarijo svoj pogled z likovnega zornega kota skozi sliko, skulpturo in fotoimpresijo. Impresije narave. Diham z naravo, s tem opojem zemlje in iz nje črpam moči za prihodnost. Ponosen sem na pridelke in plodove, ki mi dajejo letina, če tudi sem včasih videti slabotni in drobni, so pa dobri in zdravi. Prevzema me spoznanje, da sem dobro sejal in vzgojil žito, ki je zraslo v močne steble. Zrna v žiti mi potrjujejo, da sem ravnal prav. Upošteval bom pretekle izkušnje narave od setve do žetve, kar mi bo dalo še večjo učinkovitost in uspeh pri uradnju novih brast. Mirujoče slike. Motive črpal sem iz domače zemlje. Tam pognal sem svoje korenine, od prispodobene lihte zajadral sem življenje. Iskal sem svojo pot med zemljo in nebom. Lebdel sem med nebom in morjem od stvarnosti proč. Pot sem izbiral z žrebom. Sreče nisem našel v teh stvarih. Odzval sem se klicu notranjosti. Prevzela me je radost, veselje in smeh. Kljub mrazu in včasih ledenemu objemu sem ustrajal. Z nevidno silo krepil sem moč in pogum. Živel v upanju, da bo ustvarjalni nemir večno trajal. Občutil sem dvojnost smeri. Občudoval sem nepogrešljivo idilo narave, z materializmom zaslepljen, izogibal sem se v veri. V detaljih sem našel notranje bogastvo. Rad imam lepoto, skladnost, sozvočje cvetov, neskončno igro, narave veličast. Življenje je enkratno in minljivo. Čutim spokojnost in ugašanje dneva. Ljudje odhajajo, zapuščajo življenjsko njivo. Narava se obnavlja, na njivi otroci rajajo. Življenje v njih se nadaljuje, mogočni klifi in gore ostajajo. Ladja plove daleč proč. Izginja, tone v morju. Ljudje izgubljajo se v vele mestu, v ozadju silhueta gora tone na vzorju. Kot svit jutra so moji najbližji, družina, zarja na znanja prodor svetlobe in sevanje žarkov,
prihajajo novi izzivi, druga veličina. Premagujem brzice deroče vode, plavam preko široke reke proti toku, proč od gospode. Želim si več svobode. Božja previdnost pred vrtincem, upiram se egu, ne preživiš, če te vsrka v globino in Božja roka me vodi k bregu. Izogibam se nastavljenih plasti, volja žene me naprej, veselim se drobnih radosti. Čas mirovanja in ustavljenega hitenja, napolni me je z idejo in impresijo. Priložnost je za uresničitev ustvarjalnega hotenja. Ustavim čas. Zamrznem gibajoče slike, ko vse dehti, zajamem sveži zrak, okusim opojni vonj, v spomin vtisnem mirujoče slike, ko narava cveti. Močne so silnice železnih osebnosti in njihovih jazov, brez zavor preko trupel do kariernih ciljev. Ne grem se, ne podpiram teh podob človeških obrazov. Drugačen način življenja izbral sem za zgled. Navdihuje me notranja svetloba, čudež narave, puščam svojo sled, ustvarjam svoj pogled. Elektrika je bilo moje poučevanje, služba in hobi. Ne poznam meja med službenimi zadolžitvami na področju svetovanja razvojnih projektov, ekonomskih analiz, vodenja kakovosti in upravljanja z energijo, ter popoldanskega, zgodovinsko-raziskovalnega, znanstvenega in umetniškega ustvarjanja. Pogled na elektriko sem ponazoril v pesmi Čar elektrike. Čar elektrike. Elektrika mistična bila je kot pravljičar. O njej poročal ni noben urbar. Nevidno moč kazala je v naravi od pamtiveka, da koristna je, vemo, od sodobnega veka. Elektrika bila je za uporabnike poseben žar. Človeštvu dan bil je velik dar. Prenašala je dvom in nezaupanje kot skrivnostno čudo. Napredni ljudje so se odzvali na tehnično pobudo. Elektrika zaslovela je z veliko evforijo. V delo in življenje prinesla je simpatijo. Povzročila je industrijsko revolucijo in tehnologijo, spremenila je ravnovesje in globalno ekonomijo. Elektrika pokazala je svojo moč in svetilnost. Ljudje so spoznali učinke njene in uporabnost. Čista energija zagotavlja žlahtnost, z elektrarnami v javnem omrežju pa povezanost. Elektrika nepogrešljiva energija je za vsakogar. Kvalitetna je in natančna kot dober urbar. Ko vino tali in spaja ovar, za poklicani je najlepši čar. Elektrika je žlahtna in nevarna stvar. Če previden nisi, lahko povzroči udar. Zato z njo šaliti in igrati se ne smeš nikdar, če tudi si po poklicu električar. Celovita dela so namensko izdelana kot sinergijska kombinacija besedila in vizualiziranega motiva v enem izdelku. Avtori se kot asociacijo na pesmi predstavljajo na 40 delih z različnimi pristopi, ilustracijami, slikami, skulpturami in fotoimpresijami. Avtor projekta Upodobljene rime, dr. Drago Papler, se je na umetniški razstavi zahvalil vsem 20 sodelujočim avtorjem, ki so sodelovali z deli: Rajko Bogataj, Jože Barankini, Franc Bešter, Marjan Burja, Maja Cerar, Nada Golob Pignatari, Uroš Kavčič, Dragica Kurilo, Nina Nalini Meglič, Boštjan Močnik, Alojzija Murn, Drago, Simon in Zvone Papler, Branko Škofic, Marinka Štern, Špela Tomšič, Jana Urbas, Jože Valenčič in Ladijana Zavodnik.